Če rečejo, da je bilo lahko, se bo Mehan prenagal, da vse ni bilo tako enostavno priti do zmage. Da bo treba delati. Ja, zato ker smo pač tekmo zelo z resnim pristopom, kot smo si zadali. Ni bilo toliko težko, čeprav danes od gosti izgleda, so bili neki utrujeni, kaj drsalno niso bili prav na svojem nivoju, ampak pač z dobro igro, z dobrim odločitvom mi smo izkoristili naše šanse pa zmagali. No. Ob odsotnosti kapetana si je ta vloga pripadala tebi. Zdaj, to je posebna čast. Zaupanje trenerja, zaupanje moštva. Ja, kar je, mislim, ne doleti to vsega, ne, pa vam je osebno kot domačina, to še posebna čast, biti kapetan pač, rdečega dresa, ne, in mislim, mi je dalo še neko dodatno motivacijo na tekmi, no. Vse vloge kapetana si že bil, ampak doma je povsem drugače. Ja, doma je seveda čisto drugače, ne, igrati pod domačimi gledalci, pred družino, prijateljem in dodaten naboj. Dobro, najlepša hvala.